Niti tam ne. Donačka gora. Tri glav. Samo ena glava. Sam verjetno bova pristala na Hrvaško. Verjetno. Grem še enkrat. Pazen. No ja, bolj si slako jaz. Ja, malo mi je zmanjkalo. Nekaj ne vedeš, kaj je pod listjem. Oja, dobro je.
močna? Zdaj pa potem dol, levo. Čist nazaj moramo prijeti. Če ne bi šel pa tle, pa čist dol do podna, tudi ena zelena, sam pa čist druge štartneš. To? Ja. Kjera se zve to? Ja. Pravim, če v moja kraj ni einfach. O, boh. Pa ta je še suh del. O, jes. Se ne gre bolj kot tep. O, ne. Se grem. Pust kočnice! Aha. Je scary, ne, če je mokro. Že tako je malo zoprna, ker je mokro pa sploh. Oh, shit. Dobre. Očko je, to se pripravljava za sneg. Oj, jaz moram počivat. Tle bo en un skok, malo. Ali pa še nov, ne vem. Evo ga. Opa! Desno, pa už pa levo vidu tablo. Vidiš, tam pa levo. Na, sedaj v redu, je suha.
Če gre desno, je v redu. Tle se bova združila, ja? Tle se znava združati, ja? Tle levo, ja. Strah pa je to to, ja? Čak, jaz moram nekaj popraviti. Kar gre. Kar gre. Ops. Okay. Pazi. Pa. Tle, ja. Opa. Pazi, Peter, pas imaš. Pasa imaš za sabo. Stav se. O ne, smo že tle. Kar je bila takrat kratka, pa hitro sem bila dol, mi je pa danes utrujajoče. Stav. Lej, kje sem takrat šla, vidiš tisto steno? Ja. No, tam direkto. Ja. In jaz ko vidim, sem že na robu, pa si rečem, oh fuck, pejt, nimaš kaj? No? Tle, tle dol. Sem. Preživela tale. Dobro je. Lušno je meni ful.